Dober večer, pa smo spet v sredi. A ni fino, kako hitro čas leti, če se imamo fino? Ali pa če se nimamo, no, kakorkoli že sreda je. In danes imam super goste, Damir Kovačič in Dadi prideta, predstavljata nove spote, stare spote. Malo se vam pogovorili, kaj nas čaka v letu 2017. In za začetek, preden gremo sploh na Damira in Dadija, bomo še nekaj povedali o skupini The Doors, oziroma Tribute za sedbo. Dobra novica je, da prihaja v četrtek 9. februarja v Ljubljansko cvetličarno. Ta The Doors Tribute skupina je The Doors Alive, se imenuje, iz Velike Britanije prihaja in ena najboljših, če ne najboljša skupina, ki prigrava Doorse. In res, če jih vidiš odaleč, pa tudi poslušaš, zgleda res, kot da si šel nazaj v čas in videl v živo Doorse. Zdaj tisti, ki jih imate zelo radi, boste rekli, ne, ni možno. Seveda ni možno, ampak je pa dober približek, ne. Morrison je pokojni in ga žal nikoli več ne bomo videli na odru. To je pa neke vrste približek. Torej, četrtek, 9. februarja so v Ljubljanski cvetličarni, vstopnice še na voljo, tako da priporočam ogled tega le koncerta. In da malo spomnimo se, kaj so že The Doors Alive. Da jih vidite in slišite tudi v enem spotu in vas mogoče celo prepričajo. Poglejte si tole, to je pesem Riders on the Storm. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born, into this world we're from, like a dog without a bone, an actor out alone, riders on the storm, there's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take it on holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Thank you.
Ride us on the storm. Ride us on the storm. Into this house we're born. Into this world we're from. Like a duck without a bone, I'm better right alone. Ride us on the storm. Yeah. Evo, mi smo že u dobrim raspoloženju, u dobri volji. Evo, das, živio. Živio? Da, di, živio. Das, ne, živio. Das. Ja, ja sam te že kar u dva človeka premenoval. Ja, da, di, a pa zvon. Da. pa Damir Kovačić, živio Damir, čao. Živio, evo sam, gledal sam. Kako sta, ste u redu? U redu, u redu. Danes smo se odločili, da bomo kar trije skupi, ne, da bo bolj veselo, kar naenkrat. Pa itak smate povezave s potom, s pesmijo, tako ja. Da bomo vse to danes obdelali. Kje bomo začeli? Pri starejšem? Starejši imajo prednost. Ok, da me pa začnemo pri tebi, ne? hvala. Ja, hvala. Da, di tale ruta te pomladi, veš, pa pol... me pa spominjaš na pevca od Disturbed, a ti je to kdo že rekel? Ne. Čakaj, da koga? David Draymond, veš? Ko? Ne, ne pobrit, tak. Ali so? Ja. Tak demo. Ni. Ne. Dobro, ne vem, sem zapomnil. No, daj, super. Pa bomo skup pogledal. Bomo pogledal, cool. No, cool. Yeah. Dadi, kaj se kaj dogaja? Povej mi malo. Pa skozi nekaj. Leto se obrnali, 2017 že. Ja, evo, malo bo konci januarja, bi rekel človek. Hiter mineva je. December je bil naporen, zdaj je pa isto se dogaja. Tako da, se pravim, privatke, rojstnodnevne zabave, to je nekak specializiran, bom rekel. Drugače pa lej, novim zmagam naproti. Aha, ja. Ok. Pa ne bi kaj preveč razgovoril z novimi stvarmi, kakor pa se pol ne realizira tako, kar pač misliš, ampak je nekaj novega materijala še, tako da bomo videli, kako bo. Sam pozitivno treba gledati. Super, torej, kaj, 2017 tudi čakamo še kaj novega, pa sej si vedno nekaj novega izdaš, vsak je toliko, ne? Ja. Pride kak spot pa kak singa. Ja, res je, ja. Pustimo se presenetati. V redu, se bomo. Ne upa povedi, glikar iz studija, da je nekaj snemo. Dobro. Čak, ja, pa ampak res, ja, nekaj pač. Fajn, da, no, tako. Nekaj fajn, da. Prijateljem, zajam. ja, zvone tam, ja. Super, bomo zvedeli torej še prok malo, ko bo tale nov single zune. Kaj se dogaja? Damir, kaj pri tebi, kako je minilo tole veseli december, pa zdaj? Januar. Veselo. Veselo. Res, nastopi. Tako da skozi sem bil v pogonu, dogajal se je, to mi je tudi najbolj pomembno, da ne ležim doma, pa gledam v loft, pa sprašujem sam sebe, kaj bi počel. Tako da je bilo lepo. Nekako se mi zdi še kar do zdaj en res poven december z delom in upam, da bo nasleden. Se že veselim naslednjega, je res, da bo tudi tako. Ok, velja. Sicer pa polno zaposlen, bi rekel, delom svojo musko nastopi. No, še ja. Za druge, ne? Na zadnje smo se videli, kaj na Melodijah morja in sonca, si tudi nek delo, ne, za drugo skupino. Ja, to je. Bomb še, ne? Bomb še, so bili tudi pri nas, kaj, par mesecev nazaj, par tednosti. Ja, tako je. Ja, se trudim se, no, da bi nekako bil pet v ta glasbeni svet čim bolj, ne sam kot izvajalc, ampak tudi kot avtor, soavtor, kakorkoli že, ne sem za sebe, tudi za druge, tako da pač eni izmed njih so tudi Bomb Shelja med drugimi in lahko rečem, da pa sem, evo, imam to čas, da
zadnji razen so tudi naredila nekaj. Ne? Tako da, ja, do tega bomo še prišli. Vse se da, ne? Sam če je volja, pa že. Tako. Sam da se dela. Ok, dajmo za začetek en dan ljubezni si privoščiti. Ne? Tadi, velja? Bi? Z lahkoto, ne, gladko. Gladko. Dan ljubezni. Dadi, evo te, še v drugačni različici z brado in brki. Ja, in, treba imič menjati. Imič menjaš. Ja, z brki, ne, če rastejo, če že na glavno raste, saj na dobro. Ja. Ja, lep tak, bi rekel, kar malo vrtnarski video, ne, tako. Ja. Pa še z rožcami. Tak drugače, ne, tak. Zaljubljen, ja. Da je ljubezen, da je dan in tako naprej. Lepo. A si to tako, a si romantik po duši? Ja, upam, da sem, no, tako bom rekel, no. Mislim, in kaj tvoja prav? Da, kdaj ja, kdaj ne, tako bom rekel, ja. Realno. 15 ga zigre. Ja, dobro, tamo dobro. Okay. A kdo je delal spot? Produktna agencija je posnela zadevo. Uh-huh.
Matjaž Ivanuš je odigral ful dobro vlogo, se mi zdi, da je kar dosti dobro odigral. Posnete je bilo pa Aleš v Čadežu na Rožnoj dolini, na prekrasen bo vrtu, ki ga dela njegov oče Lucijan, ker ful skrbi za dober vides, recimo okolja in tako dalje. Ja, pa posneli smo ene stvari pri Možu Grašiču v studiju Bobne, recimo za uživo, ki je vse v live odigran, pa določene stvari z Alešem Zibelnikom, z veliko pomočjo Aleša Čadeža. Tako da smo se potrudili, ker je to tak evergreen komad slovenski in je, mislim, da to 24. priredba. Uf, a res? Ja. Nekdo je celo to štel. Ja, Dušan Velkavrh, ki je naredil ta song, nekako se je njegova žena odločila, kaj je slišala, poklicala in da je to res bilo v bistvu, ne da bi se hvalil, realno najbolj mu je bila všeč, to je bilo meni ful včast. Wow, super. Ja, tako da sem pač bil ful vesel, bila je pa to želja mojega pokojnega očeta za ta komad. Da bi priredbo tega naredil. Tako, ja. In sem pač realno potem to naredil. Mm. Dal si še pa vredno toliko več duše, srca noter. Absolutno, ja, sem se potrudil. Te želje. Tlele mi je takole dol kaplala, res, ker sem ene več trekov posnel in sem dal vse od pete do tlele gor. Kar se vidi in sliši. Ne? To te pa ni povedal. Ja, vrtimo jo, slišimo jo, pohvale so deževale. Seveda. Zdaj še sam čakam Simona Ogriska, to je poznata, ne, vrtnarja, aranžerja, da pride, reče, ki je ta vrt, dajmo ga posneti. Krasne rožce so noter. Mi pa dajmo še iti zdaj malo naprej in sicer tisto združenje. Kdaj sta rekla, dajmo midva pa tole, bi bilo pa super, da mi da sodelujemo. Ona bo moja, ona će biti moja. Kako je bilo? Damir je naredil song, svaka mu čast. S pomočjo Zvoneta Hranca je prišla pač ta, bi rekel, hrvaška varianta, ne pove. Damir, ja, katera je bila prva, slovenska ali hrvaška? Hrvaška. Katera besedila je sočasno nastala? V samem štartu je komad nastal v hrvaščini. Jaz zelo velik delam v bistvu dvojezično. Predvsem komade, ki jih ustvarjam sam, v bistvu nastaja v hrvaščini, pa potem predelavo delam v slovenski jezik in tako naprej, ker je pač treba najdeti čist druge besede, pa druge pomene v večini primerov, ker je to težko prevajati dobesedno. Je pa nastalo v hrvaščini z Zvonetom Hrancem, prvi demo in ideja in tako naprej. Potem se je pa pač razvijalo naprej. In tudi ta demo na nek način sem pač poslal Dadiju za poslušati, če se bi spravil v sodelovanje z mano. Tako da, evo, sem bil zelo vesel, ker rekel, da bi in najprej smo posneli hrvaško, potem pa po premisleku pa pogovorih še slovensko verzijo tega, z mečkem drugačno izvedbo, pod okriljem se je pač podpisal Alex Vlasko za aranžma, ker je res malo drugačna, bolj pop izvedba. In zdaj imamo v bistvu isto pesem v dveh različnih verzijah, no, pač in je zelo lušten, pa še dva video spota, evo, kva si mi dva prvo šla. To je zato, da je v zihar saj eno vrtelo. Zihar je zihar. Od viška ne boli glava. Dobro, niste še angliške, ne? Se je že miksa. Zihar je zihar. Ja, super, da mi drugače pa, dobro, sej bomo še prišli do tega. Tudi proti jugu te vleče, ne? Kaka Srbija, Hrvaška, kaj takšnega? Ali ja, pravzaprav, ja. Zanimivo tržišče, Balkan, ja. Balkan celotno. Bom rekel, tist, kar se bo dal narediti, kar se bo dal dosežiti, sploh nima mene meje več, sploh pa glasba nima meje, tako da je brez veze iskati neki. Jaz sem se pač na nek način najdel na tem področju, kjer se gibam in to je Hrvaška, Bosna, Srbija, tudi v Makedoniji sem že bil in enostavno tukaj se vidim, poleg naše ljube Slovenije, ampak se pravim, jaz delam skladbe v obeh jezikih in poskušam srečo tudi tam. Včasih rata, včasih ne. Je pa v bistvu res težek to en tak
sploh za slovenskega izvajalca. Trg je sicer ogromen, ne, res ogromen trg, ja, ampak je, zdaj, tako, kot si rekel, ne, za slovenskega izvajalca pa tudi vprašanje. Ja, je, je, je. Se nas verjetno predstavljajo tam s hozni tregeri, lederhozni, harmonko in evo ga Slovenca, a ne? Je kar, je kar zanimivo, no, ko si tam na njihovih televizijah, pa imajo v bistvu eno, en svoj pogled na to našo glasbeno sceno. No, daj zanimivo, daj povej, kak pogled imajo na našo glasbeno sceno. A spoh vejo, da imamo glasbeno sceno? Vidi, Janezi počeli, da pjevajo. Ja, ja, neki tazga, okay. Skor, da ne, res poznajo tiste tri izvajalce, ki prihajajo in to je to pač. Kaj, Slaka, Avsenika pa, kaj, a poznajo celo popa, kaj? Poznajo, itak poznajo Magnifika, Lanč, da je tam, Magnifico, poznajo Zorana Predina, da je zelo velik dol. Poznajo, spomnijo se na Rebeko Dremelj, zdaj Mlado Ines Airbus in tako naprej. Sej pač poznajo, sej niso tako omejeni, ampak to je res tako, da prešteješ na roko eno. Mislim, smešno, ne? Ampak... Kaj sem, ko se jaz menim recimo pa celo z radijskimi spikeri, oni mislijo, da nas itak sem 2 milijona, ne? In da imamo res samo 5 pevcev in to je to, pa še 3 od tega so narodno zabavne, ali pa kaj podobno. Ja, ja, sej v bistvu... Ti boš dokazal nasprotno. Ja, mislim, da že dokazujem in skozi bolj delam na tem, no, da pač tudi moja glasba se vrti dol po radijskih postajah oziroma delamo na tem, da se bo skozi bolj in mogoče bo celo tako na konc koncu, da bom tam prej naredil, kar pa tukaj. Mm-hmm. Ampak mi je čisto vsen, jaz delam glasbo zase pa za, zato, ker mi je to veselje. Mm-hmm. Super, evo, dajmo mi zavrteti najprej Ona bo moja, slovensko versijo. Yeah.
Ja, takole, ne, takle imamo. Takle imamo, predvsem zabaven spot, ne? Ja. Še posebej ob različnih komentarjih, takih in drugačnih, vi ste le bila tam. Po moje se nista vidva sploh napravljala, ko ste gledala tisto umivanje avtomobila. Sta bila čisto čarana. Verjetno bila to skrita kamera, ne? So vas snemali, video pa res tako. Tako zgleda. Ali sta pa tako dober igravca. Spot je posnet na različnih lokacijah, ne? Med drugim tudi v Velenju. Ja. En tak lep kader, velenjski, eto. Točno vidi se, da je Velenjska rit, za drugo se pa... A ja, pa res, jezero je. Spok ga nisem videl. Sem gledal nekam drugam. Velenjska plaža, le to. Ja, lušno. Kaj to je Velenjska rit, se mi zdi, ne? To pa ne vem. To pa mogoče... Simon Repnik, ki je snemal, po mojem pogledu, ki je ostal, mislim, da je ostal punco, pa je rekel za par kamer. Aha, lej, gre nazaj. Je tudi ziba se tako. Evo, poglej to panoramo. Velenje, dragi moji, tudi to obstaja. Ja, zadnji sem kolega rekel, kaj vi imate v Velenju jezero, a res to? Ful je lepo. Ja, ne bomo. Ni mlaka, je jezero je. Ste pa snemali še kaj v Kranju, kje ste še bili posod? Ja. Pridna sta bila. Tudi par v lokalu, z vedeževalko Bubo, če lahko poveva. A ti je šlogala? A pa me? Ja, je. A je uganila kaj? Vse. Meni je rekel, da mi lase več nojo zrasle. To je to. To ti lahko tudi jaz povem, veš, ko mi treba plačati. Sjecam se, ne, to sem malo bil tako smotan, ga sem to rekel. Ne, vlada, Rastura, zna povedati, res, določene stvari. Še telefon pove, če že reklamo delaš. A ja, to je. Bo vključite. Ja, vključite brez plače. Ja, fige. Ja, dobro, le, se, zakaj pa ne. Kaj je še bilo pol, dajmo še malo, tista avtopranica mi je všeč. Dišali smo ful dobro, ko uporabljamo parfum Unik, to morate vedeti, da je top varianta, nimam ga sabo, što ga že ful zdila, to bi se tako izpade, kada bi še reklamo za to delal. Si zamenil odajo, veš, to ni una top shop, ali kaj ti ste. Dobro, Unik je res dober. Ja, ok, ja, lušno, ste se imeli dobro, ne, sta se prav zabavala, se videli, ne. Absolutno. Kljub temu se, koliko je bilo dela in s tem snemanjem, pa s temi lokacijami, pa gledam, da sva rečem sama delala v veliki večini, no. Je bilo res enega truda vloženega, ne samo pri snemanju, tudi pol pri montaži in tako vsemu, tako da. Je poplačeno, to je. Jaz mislim, da je. Absolutno. Res. Mm. Ok, cool. Vse se vidi dober, tak zafrkantski spot. Ja. Večkrat si ga lahko človek pogleda, ne? To je že kar redko. To je to, no. Večkrat si ga lahko pogleda z različnih... Kadrov. Lahko. Ja, razlogov, ne, so pač... razlogi, ampak sta dobro komponirala vse skupaj, bravo. Pa še ideja, ne, mogoče, da bi res kakšna avtopravnica obstajala, ker res kaj konstantno. Tak, tudi zdaj lepo zim, recimo, ne, da bi bila tako vmankljivo oblečene, to bi... Ja, še kakšno mu dali brezposelnemu idejo. Mogoče, le, zakaj pa ne. Zdaj pa smo midva na vrsti, Damir. Nočas bo naslednja, ki bom uslišal. A res? Ja, res, daj mi nekaj povejno o tej pesmi. Ajde. Ja, to je pa prizapro pesem, ki se podpisuje pod njo Željko Mladenovič. Producent, ki pravzaprav je slovenski širši javnosti zelo znan kot producent. Predvsem pa se je zelo, zelo dober upel v balkanski trg in zato, bom rekel, Balkan narodno muziko. In jaz sem pač na nek način izrazil željo, da bi z njem sodeloval, da vsem prebijem tist let, ki ga pač že dolg časa poskušam prebiti. Sem imel to čas, da sem sodeloval pred tem z bom rekel, res enim izmed najbolj znanih izvajalcev dol v Srbiji, Sergejem Četkovičem, ki je naredil pač eno balado Druže moj za mene, ampak te balade pa vse skup, kar delaš, je tako, ne. Lepo je slišati, ampak v bistvu nekega žura pa s tem glih ni, ne. In jaz sem pač iskal eno tako pesem, ki bi bila za žur, da vse skupaj malo popestri pa dvigne in tukaj je Željko naredil en odličen song. Posneli smo ga pri njemu, res je v bistvu narejen prav za to tržišče v Srbiji, tudi v srbskem jeziku je posnet. In naredil sem še spot, lahko pogledali pol. Snemali smo ga v bistvu v Novem Sadu, pod okriljem ODM studija, tako, ko smo pač snemali na eno skupno pesem Ona će biti moja, a ne, so hrvaška verzija. Vse skupaj se je lepo zapakirali, no, jaz sem šel v bistvu potem s tem komadom v Beograd nastopati.
za Beogradski pobednik. Tam sem ga v bistvu na nek način tudi premierno odpel in je bilo lušteno. Dobil sem nagrado Beogradski pobednik in jaz mislim, da je vse skupaj se nekako zelo dobro zavrtel. Tako da bo letošnje leto v bistvu, iz kar sem posel v 16, bom zdaj v bistvu 17 po moje začel počas tudi na nek način dobivati nazaj tis feedback. No. Ne bi povej pravil, ko si ravno razlagal, ne, hrvaško, srbsko, a je tu, moraš paziti malo? Ja, moraš, glede jezika, da ne poješ o vrijeme namest vreme, ne vem, pač, da ne rečeš kruh namest lepa, ali kaj, ne vem, povej. Je to še zmerem prisotno, sploh na tem tržišču. Vse je ta politika toliko peta v to, da so ljudje še iz časa vojne zelo občutljivi na te zadeve, sploh pri samih izraženjih, naglaševanju in tako naprej. Je pa res, da je nam kot Slovencem, ki prihajamo tja, mogoče celo veliko proščenga, jim je to simpatično, ko poveš, mogoče naglašuješ napačno ali pa kakorkoli. Zdaj ne pretiravamo o tem, seveda, ker pač, če bi pa zdaj to vse popačili, pa bi vse uničili celo pesem, ampak so besede, ki jih pač oni izgovarjajo in ki jih mi ne bomo mogli, pa lahko se še toliko trudimo, vsi tisti mehki čaji, ja, ki jih uporabljajo in tako. Pač ne gre to tako, neko, ker pač gre oni. Čorba, ne, čorba je ča, ne. Če. Ja, više, to ne vem, ne, čorba je ča, kaj pa tje? Noć, noć. A dega je mečko? Noćas. Evo. Znam mehki tje, ha? Se vidi, da smo zveleni, ali. Pa gre za to, da se v bistvu moraš malo truditi. No. Jaz bom rekel, tako tisti, ki delajo za tuje trge, tudi dadi, ki dela za, rečemo za tujino, pa snema v angleščini. Pač njemu je to veselje, pa posname v angleščini, zato ker pač želi tja iti porobati svojo glasbeno srečo. Jaz pa pač mogoče v tem trenutku nimam te želje, pa ne želim snemati v angleščini, želim v jezikih, ki so pač meni bližje, pa je to ali je Bosna, Srbija, Hrvaška, karkoli že je, pač pa posnamem v tem, trudim se v tej smeri najboljš narediti. In poskušal sem v slovenskem jeziku tam dol in je zelo hiter bilo jasen, da tam v slovenskem jeziku nimam kaj iskati. In pač zakaj bi se trudil nekaj iz glavo skozi zid ne gre? Pač posnamaš v tistem, če imaš to možnost, če imaš to znanje, zakaj ne? Se, če bi mi nekdo ponudil, da grem nastopati, ne vem, v Ameriko ali pa v London ali pa kamorkoli, bi pa v angleščini posnel z veseljem, če bi imel to možnost pa priložnost, zakaj ne? Zanimivo, lepo, dober pogled. Torej, zdaj, če ti zapoješ, recimo, ne, če recimo tako bom prašal, Noćas, namenjena srbskemu tržišču, ne boš glih najbolj sprejet na hrvaškem ali kako, ker bo v srbščini napisan? Ja, zdaj odvisen kje, v kjerih medijih pa na kjeri televiziji. Tudi to je zelo pomembno. Če bi bil pa tako znan kot Severina, pa ni problema. To pa gre vse skupaj. Pač, vse, ampak če poslušate Severino, ona je pravzaprav z neko to pop srbsko, rečem musko, ali pa to že nek turbo. Ja. Ampak vsem poje v svojem jeziku, ne poje v srbskem jeziku, dobesedno. Ja. Ampak od nje se to ne pričakuje, ker je pač Severina. Aha, okej, okay, ja. To je logično. Torej, možeš postati nekje ta mene, Severina oziroma Željko Joksimović. Tako. Pa potem to postane. Ja. Okej, okay, zanimivo, viš, ta debata mi je pošeč, to pa nisem vedel. Noćas, Damir Kovačić. Mene prošla si, pa kao ludak razum gubim, kada kraj mene prolaziš. Ima sve što meni treba, u srcu mesto je za tebe. Odade vodim te, da ljubim uzneteš, da bit će sutra briga me. Aj noćas, daj mi sve, daj mi usne svoje vrele što su me. Kao vino opile, aj noćas, daj mi sve. Pitam te sa kim si došla,
sa mnom noćas odlaziš. Osjećam da ti želiš isto, kada se sretnu pogledi. Zato krenimo što pre, zašto bi vreme gubili. Odavde vodim te, da ljubimo znete, šta bit će sutra, briga me. A noćas daj mi sve, daj mi usne svoje vrele što su me. Svoje vreme što su me kao vino opile. A noćas daj mi sve, pa do jutra budi moja, budi moje sve. Jednom bit ćeš moja, moja za uvek. Evo, to je to. Noćas, gdje si to snimao? Novom Sadu. To je Novi Sad, ne? Centar Novega Sada, ja. Lijep Novi Sad. Nisam še bilo Novom Sadu. Treba na kakve XC, a nije u Novom Sadu. Ja, res je. Ja. Si bil gdje? Ne, nisam bil. Boš na stopu naslednje. A pa tu, le, 2017, bo treba još zedat prošla. Tu bo, ja. Med Guano Apes, pa ne vem, Prodigy, ali pa kaj tako. I'm a fire starter. I'm a fire starter. Mi pa gremo zdaj nazaj na, ona će biti moja, zdaj pa druga verzija, torej ta verzija, katero ti predstavo, ne? V bistvu, ki je v začetku nastala. Ki je prva, v bistvu, ja, original. Ja, ja, pač mi, da sva to naredila in v bistvu posnela spot, kot sem prej povedal, za to skladbo v Novem Sadu. Mm-hmm. Z isto ekipo ODM studija, kot je pač bila pri tem nočas k mojemu komadu. Mm-hmm. Bilo je pač malo drugače, bilo je zabavno. Ne vem, pa na ful veliki stolpanci smo snemala. Ja, ja, taka največji, zanimiva lokacija. Carrington, ne? Ja, najvišja zgradba v Novem Sadu. Gor smo snemali, bilo je tako, ena taka izkušnja, no, kaj v bistvu prej nismo imela, pa tak rokerski komad je, pa čist drugo vzdušje, no, malo bolj resna sva bila na momente, dobro, tisti kadri, ki jih imajo tam v knjižnici, ki smo snemali, so spet malo bolj tako, malo odigrala. Ampak drugače, pa čist druga zgodba, pa pač seveda druga pesem je, ne? To sta zdaj tako skoraj da ne dva različna komada. Ok, zanimivo. Dadi, ja. Replika, zdaj, če bi dodatek. Ne vem, če bi premeril, zdaj hitak na morški vsaka po svoje v bistvu nekak dela določeno, kako bi rekel, možnost, ker je pač stvar okusa taka, da je ena bolj pop, druga je bolj rockerska, kot je že Damir povedal, ker je pač čisto v bistvu odvisen od produkcije, pa tist, kar ti v bistvu vsebno želiš narest za trg, ne. To je to. Tako da, lej, realno, šta meni obi verzije dobre, ne zato, ker mi dva pojela, ne. Šta mi top, drugač pa itak ocenjujo pa poslušalci, pa poslušalke, realno. Kaj jim je zdaj cool, ne? Kaj jim je v redu. Odzivi, feedback je v redu, ste dobila pozitivno? Jaz sem mislil, da je slabško, kar je, tako da je definitivno, v bistvu šele zdaj, taka malo bolj močnejša, mislim, boljša promocija, ne, kakor bi lahko rekel drugače, pa glede na to, da je realno večji trg, pa tako sem zelo, zelo zadovoljen, no, ker so zdaj začeli šele malo spoznavati to verzijo komada, pač malo le cajta je trajal, ampak realno vem, da se bo zihar bolj šparjel, kakor se pač je zaenkrat tudi lele v Sloveniji, ker vem pa, čutim pa dosta ljudi, profesionalnih profičev, ki se to profi ukvarjajo s to zadevo, so rekli, da je to hit komad. Tudi sam to vem. Ja, super. Mislim, jaz sem tudi zadovoljen glede na odziv, kar sem bil zdaj rečemo, da je bila pred koncu leta, no november, kdaj je bil, sem že malo tele mesece pomešal, ampak ko sem bil dol na eni taki krajši turneji promocijski, ko sem šel nastopati v Beograd,
Sem se v bistvu odpravil še v Bosno na promocijo in ko sem tam pravzaprav promoviral tudi to na eno skladbo, ona će biti moja, na teh močnih televizijah, med drugim tudi na Pink TV v Sarajevu in so poslušali, pogledali in pravzaprav so ljudi rekli, da je to res skladba, ki stoji, ki ima res kvaliteto in mi je bilo lepo to slišati, no, da pravzaprav v bistvu je nekdo, še vedno predstavitev, no, to se tako reče. Ampak povejo, da, da je to dober, pravzaprav, čeprav prihaja na rekovajih iz Slovenije, pa si niso predstavljali, pa pravzaprav ne poznajo niti mene toliko, ker sem se pač tja prišel šele predstaviti, niti Dadija, tako. Da tako rečem, pa čeprav Dadi že bil tam in so ful dobre, res tiste kritike, no, in vse so sprejeli, tako da... Jaz upam, da sva res naredila dober posel z tega. No. Ja, super, da, del, pa še tebe vrtijo zdaj po celi jugi. To bi še jugi. V čast, kaj ja rečem, zelo sem vesel, da se tudi Damir odločil, da mi je zaupal pač to možnost, da sem dal svoj vokal pa del sebe, pa da se to vse tako realiziral realno, kakor se pač je, ne, in da se bo pač zgodil to, kar se more, ker je vse danes z namenom. Tako da je to to. Ok, dajmo, ona će biti moja. Ja.
kako pa zgleda, ko dva spustiš v tujino, ne, da se imata fajn? Ja. Ja, zakleno bi vajo mogli, no, jaz ne vem. Se sonajo. Ja, lušno spod, dobro sta tole odigrala. Kaj, na strehi nebotičnika po zimi enkrat na minus pet? Ali je bilo samo državno? Ne vem, mrzlo pa je bilo. Se spomnim, da sem kar začel zepst. Sej bi tako pol parakija, pa to se veš. Mal meze. Ja. Wow. Spomini. Ja. Okay. Bo treba še kdaj kaj posneti, ne? Dol. Ja. Da, me ti verjetno... ti itak, ne? Ja. Bo treba. Ti pa tudi dadi mogoče, ne? Ja, pustimo se presenetiti spet. No, on je tako skrivnosten nekaj, boh vek pa ja, ne vem, kaj je pripravila, ja. L.A. Bomo videli. Do takrat pa bomo tiste starejše malo zavrteli. Bodi moja kri, še ena. Tak, to je pa od das, ne? Ja. Še... Ja, to je pa the best song. Tako da sem zelo happy, da je sodelovanje z Zvonetom Hrancom še obroja, obrodova, sadove, jo, malo slovečine. Obrodilo sadove drugače. Obrodilo, ja, tudi da hočem tako povedati, malo bolj strokovno, pa mi ne znes. To povej pa domače. Ja, domačno. V glavnem, ja, se pač dogaja, to je pač single, ki se pač vrti in ne vrti in upam, da se bo še bolj, ki se premal, pa tako naprej. Ampak bomo videli, lej, zato smo tukaj, da se pač to nekako promovira. In moram povedati, da sem zadovoljen s songom, z video spotom, da je pač odlično upravil svoje delo, jaz pa tudi upam, da je pač vse tako, kar mora biti. In da smo spet tam, kakor smo, kar sem prepovedal, pač, da vedno ocenjujejo pač poslušalke in poslušalce itd. In tako, no. Tako da pač je tak song, ki bi lahko povedal, da je res top, all over the top, za moje pojme. Ja, tak prepoznavn tvoj, ne, tak pop rock, vokal tudi in... zakaj spoh razlagamo? Dajmo pogledati. Ti si moja kri.
Evo, takole, tole je tale Bodi moja kri, ki smo ga kar dosti slišali po radijskih postajah, moram reči. In gre kar fino v hono, tak malo jutujevski, ali kaj bi rekel, a? Je, tak, ja, ali? To je spet, bom rekel, ena kvaliteta Zvoneta Hranca, ki je sposoben narediti dober song, tudi lahko rečem, da bi bil lahko kje druge, mogoče bolj uspešen, kot kakšni drugi, v prekrasni državi, poleg naše prekrasne Slovenije, bom rekel, ne, ker je pač tako tržišče bolj mehno, ne da bi pluval, ne, realno povem, da pač bi lahko se malo nekak radijske potrudile, da bi se malo bolj slovenska glasba vrtela, ne samo v nočnem programu, da slab ga, ampak ja, to bi bilo fajn. Za razmislek. Ja. Damir, dejmo za konec še eno tvojo zavrtet in sicer pusti ljubezen, da diha. Ne. Ta je pa mislim, da kaj, že kar iz tvojih zgodnih let. A kuk je že nazaj? No, mislim, ta je najstarejša od teh, ki bomo slišali, ne? Ja, to pa res, ja. Je najstarejša, pa spet je eno moje avtorsko delo, ampak Miha Kačič je bil tist fant, ki mi je pomagal pri vsej tej zadevi, da smo to posneli. Ena taka, rekel, mečken drugačna zadeva, no. Pop, mečken primesi roka zdraven in ena taka zanimiva skladba je nastala, seveda jaz sem pač to delal tudi v hrvaščini, spota pač nisem šel delati naknadno, ker je bilo brez pomena, ampak vsen, song je pa dober, tako da ga rad slišem, rad nastopam s to pesmijo, če se le da in lahko si ga pogledamo. Si ga bomo, še pred tem se bomo poslovili. Hvala, da sta prišla, Dadi, ja, Damir, lepo se mejta, uživajte in ko bo kaj novega, jaz upam, da se še v tem letu vidimo. Absolutno, pa ko bo kakšno te rojstnodnevne zabave, ki je igrava, tudi Damir ima te variante, jaz isto. Prideva. Super. Pa recimo se roke podružimo, pa bi bilo zelo, zelo. To bi bilo fino, pa kaj pojemo, ne, to je... Ja. To je najbolj važno. Uživajte res, lepo se mejta, veliko uspehov še naprej. Mi pa tudi se slišimo, se vidimo naslednjo sredo, nekaj čez deveto, na vete vaši televiziji. Lepo se mejte, lep večer. Svijet!
kar si.